Kobilca s cigareto pri slikanju moškega portreta. Ivana Kobilca je ena izmed najbolj prepoznavnih slovenskih umetnic. V 19. stoletju, ko je bilo slikarstvo še pretežno moški poklic, ji je uspelo razstavljati na številnih prestižnih razstavah. Živela je v različnih evropskih mestih na Dunaju, Münchnu, Parizu, Sarajevu in Berlinu. Ta fotografija je nastala v času slikarkinega bivanja v Berlinu. Atelje si je uredila v hiši družine Šnok, ki je pomagala tudi z iskanjem slikarskih naročil. Kobilca, ki slika moški portret, je fotografirana z desnega profila, ogrnjena pa je v belo slikarsko haljo, z lasmi spetimi za glavo in s cigareto v ustih. Desnica ima iztegnjeno, v njej odločno drži čopič.